Hvala, Jezus. Danes imamo oddajo v sredo, skratka, običajno imamo petkih, kot ste verjetno opazili. Danes sem jo pomaknil na sredo, verjetno zdaj za en čas bo to tako tudi v prihodnje, ker mi nekako bolj časovno ustreza. Pa tudi iz tega razloga, ne, ker imam nekaj pod svojim mikrofonom, kar je povezano s to odločitvijo, in to je tole. Pardon. V soboto ob sedmih bo, se začelo dogajanje okrog, v Ambrusu na Dolenjskem, v Suhi krajini pravzaprav, se bo začelo, pač eno prijetno dogajanje v okviru župnije, kjer bo, najprej maša ob sedmih, potem pa predavanje moje malenkosti o blaženem Alojziju Grozdetu v okviru, torej o njegovem delovanju, ne, bi rekli, v okviru katoliške akcije. To je ena knjižica, ne vem, če jo poznate, v kateri bo tudi govor tam. Skratka, lepo vabljeni, gre za teme, ki so absolutno povezane z vsem tem, kar mi tule pri Scutum Fidei počnemo, oziroma tudi kar počnemo tukaj pri teh komentarjih. Teološke sume, skratka, Gilson, neomodernizem, vloga vsega tega, katoliška akcija znotraj vse te zgodbe, boja seveda zoper vse to, zoper modernizem cerkvi, zoper liberalizem družbi, marksizem seveda, pričevanska drža, mučeniška pravzaprav drža Alojzija Grozdeta, oznanjevanje, apostolat, kako to vse skupaj, kako je to vse skupaj povezano. Skratka, lepo vabljeni, ponavljam, torej v soboto, to soboto, se pravi, 25. maja, 27. maja goduje blaženi Alojzij Grozde, se pravi, to soboto, 25. maja ob sedmih maša, Novo sordo, žal, ampak pač boljše kot nič, najbrž, ne. In potem predavanje v župnijskem domu, lepo vabljeni. Ambrus je povezan z Grozdetom, ker je pač tam on prespal zadnjo noč pred svojim mučeništvom, ne, potem je od tam šel v, se pravi, od tam je šel v Stično, bil je 1. januar, leta 43, tam je šel v Stično, tam je bil je to prvi petek in je tam on prejel, zadostilno sveto kuhailo, ne, za pač pobožnost prvega petka. In iz Stične potem je šel z vlakom, ne, si predstavljate, iz Ivančne Gorice z vlakom v Trebnje, s Trebnjega isti dan, ne, s Trebnjega z vozom proti Mirni, tam so ga, pač partizani, komunisti zajeli in potem v noči na naslednji dan, mučili in ubili, kot je verjetno znano, ne, to knjigo upam, da imate. Te knjige verjetno nimate, ne, ta je pač malo redka in starejša. Skratka, o teh stvareh bomo govorili v Ambrusu, tako rekoč in loco, v to soboto, skratka, evo, to je tudi razlog, zakaj sem med drugim, ne, pravim, zakaj sem naredil oddajo danes, da lahko še mogoče kdo sliši, ki bi ga to zanimalo, pa se predavanja, torej, in mogoče tudi maše prej udeleži. Ja. Torej, tam ponavljam, ne, pri tem predavanju mislim predstaviti celotno zgodbo, ne, skratka, celotno problematiko, v kateri se nahaja katoliška akcija, ne, v kateri se nahaja, mislim, pač celotno zgodbo, ne, o Grozdetu in katoliški akciji, v celotni tej drami pravzaprav cerkve, v 20. stoletju, ne, skratka, z seveda drugim vatikanskim koncilom kot nekim posebej dramatičnim mejnikom, ne, in kako to vse skupaj gre, tudi v optiki revolucije, ne, s katero je bil Grozde neposredno seveda soočen, krvavo soočen, vedel je pač, kaj se dogaja, ne, v tem smislu zavestno soočen, ni da pač, ne, kaj se zdaj dogaja, kaj, ne, zakaj me pa hočete ubiti, on je vedel seveda, zakaj pri vsem skupaj gre, je vedel za stvari,
o katerih piše, recimo Segur, ne vem, če je bral Segurja, ampak je bral podobne avtore, podobne tekste, kot je recimo Segurjev tekst, ki ga imamo prevedenega pri naši založbi, kot je Infiltracija, ne, vse ga ne mogo vedeti, zveda, ne, ker se je marsikaj zgodilo po njegovi smrti, ampak tisto, kar se je zgodilo prej, je bilo Grozdetu več ali manj znano, skratka, vse te stvari v zvezi z revolucijo, modernizmom, liberalizmom, poskusi vdora vsega tega v cerkev tudi, ne, skratka, skozi modernizem. O vsem tem bom spregovoril, torej v tej priložnosti, ki jo ponuja, ki je se odprla pač v župni Ambrus, tako da gre tudi torej za en tak javni dogodek, ne, kjer lahko tudi spregovorimo torej o teh temah v živo, ne samo torej preko spleta, tako da vas res lepo vabim, da se tega pač udeležite. Dobro, skratka, sicer pa nadaljujemo z našim komentiranjem Sume in sicer ostali smo pri tudi pri katoliški akciji, ne, je bilo zelo, zelo spodbujeno, ne, da so študirali besedila svetega Tomaža Akvinskega. Predvidevam, da so jih znali preprosto brati v originalu, v latinščini, ne, torej če šlo za gimnazijske maturante, prav gotovo. Ni bilo tu neke posebne težave, ne, tako da pač, vem, da je sicer Aleš Ušeničnik, osrednji teolog, katoliški filozof tistega časa, sicer tudi nekaj prevajal že Sumo, nisem pa prišel še do teh besed, do teh rokopisov, bi rekel, kjer je on to, ali tipkopisov, kjer je on to izval, tako da pozivam mogoče, no, evo poziv, če kdo ve, kje se ti tipkopisi nahajajo, naj mi prosim sporoči, lahko tukaj pod, tudi pod ta posnetek, ker bi si jih res rad ogledal, ne, in primerjal tudi svoje prevajanje Sume z Ušeničnikovim, skratka, šlo je tudi za neko prevajanje, seveda Ušeničnik je v svojih zlasti zbranih spisih, ne, so bili dostopni tudi Grozdetu, o njih govori eksplicitno, ne, tudi Strle v tej knjigi, kot neko pričevanje, da je Grozde pač imel te izbrane spise Ušeničnikove, tam je seveda marsikaj od svetega Tomaža Akvinskega, bi rekli, tako povzeto, ne, ne ravno v smislu prevodov, ne, ampak bolj tako v smislu nekaj povzetka. Tako da, evo, počnemo nekaj, kar je, ne, vse skozi, ne, tu, ko se ukvarjamo s teološko Sumo, nekaj, kar je zelo povezano, torej, s temle, ne, gospodom. Tako, torej, in s to našo slovensko zgodbo, ne, ki je povezana, torej, s tem, v bistvu, katoliškim odporom zoper revolucijo, brezbožno revolucijo, zoper to organizirano brezbožstvo, ne, recimo, kakor so katoliški akciji zlasti označevali ta boj sveta zoper cerkev, kakršen se dogaja zlasti, bi rekli, nekje od francoske revolucije dalje, ne. Tako, evo, mislim, da sem dovolj koordinat povedal, da približno si predstavljate, o čem bom govoril v soboto. Bo pa marsikaj tudi novega, neke stvari sem tudi na novo odkril in tako naprej spoznal, uvidel, tako da lepo vabljeni, skratka, še enkrat v soboto, ne, torej 27. maja v Ambrus, to soboto, skratka, ob 7. maša, takoj po maši, predavanje v župnijskem domu. Kot rečeno, nadaljujemo z našim prevajanjem, z našim komentiranjem Sume. Tu imamo torej 9. člen 14. vprašanja, kjer je govor o tem, ali ima Bog vedenje o nebitih. Zelo zanimivo vprašanje, pomembno, zlasti v tej naši konstantni polemiki z Gilsonom, ki jo peljem tu, ne, tako da, skratka, prisluhnimo. Poglejmo si, pravzaprav, ne, kaj piše tu. Ali ima Bog vedenje o nebitih, skratka, o bitih, ki jih ni. Ne, skratka, o kaj je zdaj to, ne, bitje, ki jih ni. V kakšnem smislu? O ničih, bi lahko rekli, ne? O ničih. V množini zanimivo, ne? Non entia, v latinščini. Zdi se, da Bog nima vedenja o nebitih, saj prvič ugovori, torej, ne? Božje vedenje ima za predmet le to, kar res je. Toda resnično
Oziroma, kar je res, pardon, boljše tako, ne? Kar je res. To, da resnično in bitje sta stvarno istovetna. Torej, Bog nima vedenja o nebitih. Ne, vedenje je lahko, ima lahko za predmet samo to, kar je res. Tako, ne. Lahko je tudi veliko vedenje o neki laži, da je to res laž, sicer, ampak je še vedno to resnica o neki laži, ne. Ne moreš ti, če imaš v mislih neko preprosto zmoto, ne, v bistvu je to izraz nekega, ni izraz nekega vedenja, izraz nekega v bistvu nevedenja, skritega podvedenja mogoče, ne. To, da resnično in bitje sta stvarno istovetna, ne, se pravi, to so ti Tomaževi transcendentali, ne, transcendentalni pojmi, kjer pravzaprav imamo pojme, ne, ki presegajo vse rodove, skratka vse kategorije, in kar jih vse zajemajo. Tak pojem je zlasti seveda bitje, ker se preprosto nanaša na vse, vse, kar je. Ampak bitje je, kako naj bi rekli, stvarno istovetno, se pravi, samo po vidiku, samo po pojmu, drugačno od drugih transcendentalnih pojmov, ki jih sveti Tomaž navaja zlasti, torej eno, dobro, resnično, pa še nekaj povrh. Nekaj je tudi en zanimiv transcendental ali kvid. No, in ker če bitje je isto kot v bistvu resnično, ne, skratka, če nekaj je, pol, kaj pomeni, da je resnično? Pomeni, da nek um spoznava to, kar je. Ne, v tem smislu, ker je resnica ravno, bi rekel, priličenje uma k bitju, torej k stvarnosti, ne. Priličenje uma, da se um priliči bitju, da se um priliči stvarnosti, adequatio intellectus et rei. Dobro je kaj? Dobro je, da si jaz želim neko bitje, ne. Se pravi, ali se neko bitje, ki se lahko želi ali hoče, ne, se pravi, želi ali hoče, v bistvu neki dej, ne, neko izpopolnitev, ki je seveda tisto bitje v, bi rekli, bi rekel, preprostem pomenu besede, simpliciter, ne, kot smo o tem že govorili, to je vsa ta polemika z Gilsonom, ne, ki jo večkrat omenjam, zakaj je, torej, o tem razmerju med bitjem in dejem. In bitje je eno, ne, bitje je eno, ker če rečem bitje, je seveda toliko bitje, kolikor ni razdeljeno, raztreščeno, uničeno, bi rekli, ne, obstaja toliko, kolikor je pač, se skupaj drži, bi rekli, ne. Če jaz stol recimo razsekam, ni več stola, ne. Stol je, dokler se ti deli njegovi skupaj držijo. Če ne, so pač, je nekaj drugega, ne, so ti sestavni deli, pač recimo neki kosi lesa, neki, ne vem, vijaki ali žeblji ali tako, ne. So pol tisto spet neka bitja, ki so spet ena. Zdaj, če bi tisti vijak šel še recimo razžagat ali s fleksom prerezat na pol, bi seveda potem tudi tistega žeblja več ne bilo, ne. Ali pa bi bil pač v neki pomanjkljivi obliki tam navzoč, v glavnem, evo, skratka, ne. Torej, v tem smislu je resnično in bitje sta stvarno istovetna. Torej, gre samo za dva različna vidika, ne, ali bitje obravnavamo kot tako, ali pa ga obravnavamo v tem odnosu, torej do nekega uma. Torej, če je vedenje vedno, ima za predmet to, kar je res, pravi, kot pravi ta ugovor, ima Bog lahko, ne more imeti vedenja o nebitih, ker pravim, bitje, resnično in bitje sta pravzaprav samo dva različna vidika istega, ne. Drugič, vedenje zahteva podobnost med vedočim in vedenim. Vedočim, skratka tistim, ki ve, ne, in vedenim. Toda to, česar ni, ne more imeti nobene podobnosti z Bogom, ki je bit sama. Torej, Bog ne more imeti vedenja o tem, česar ni. Aha, kar je torej ni podobnosti med Bogom kot tistim, ki ve, vedočim, kot sem tule lepo prevedel, ne. Morda malo nerodno, ne, pravim. Torej, med vedočim
Ker ni te podobnosti, ne? Torej, Bog je biti sama, da je sam, konc koncev. In tle bi se rekel, ni podobnosti, ne, med to bitjo v najvišjem smislu, ne, kar Bog seveda je, in ničem. Torej, ne more imeti Bog vedenja o nebitih. Tretji ugovor, Božje vedenje je vzrok predmetov tega vedenja. Nedvomno. O tem smo govorili zadnjič, ne? Toda ne more biti vzrok nebiti, ker nebitje nima vzroka. Ker ga ni. Torej, tudi vzroka ne more imeti, ne? Torej, Bog nima vedenja o nebitjih. Ker bi sicer njegovo vedenje bilo vzrok tega, ampak nebitje nima vzroka, torej, Bog ne more vedeti, imeti vedenja o nebitjih. Toda proti temu sveti Pavel pravi v pismu Rimljanom, da Bog kliče to, kar je, kakor to, da Bog kliče to, kar je, kakor tudi to, kar ni, česar ni. Se pravi, malo sem tle narodno zapisal, da Bog kliče to, kar je, kakor tudi to, česar ni. Se veste, ti prevodi svetega pisma, jaz le moram predvsem prilagajati, ne, se pravi, sodobni prevod, standardni slovenski prevod, pač je narejen po nekih kriterijih, ki so predvsem daleč, pravzaprav, od svetega pisma, s katerim imamo opravka sveti Tomaž Akvinski, to je Vulgata. Se pravi, prevod svetega Hieronima, ki v cerkvi je vse skozi veljal za mirodajnega, ampak seveda ti novi prevodi se na to v bistvu več ali manj požvižgajo. In potem je treba tu to marsikaj tle prilagoditi in narediti seveda približati zlasti temu, kar je sveti Tomaž bral, ali pa kar je sveti Tomaž tudi konc koncev videl v določenem svetopisemskem odlomku, ne? Se opravičujem. No, zdaj pa gremo k odgovoru. Člen ni pretirano dolg, tako da ne se bati, da vas bom tle preveč zadrževal. Sicer pa vi ste itak videli še minutažo, ne, spodaj. Vi že vnaprej veste, ko začnete gledati, koliko bo to trajalo. Jaz pa, ko začnem to delati, ne. Dobro. Imate vedenje vnaprej. Skratka, odgovarjam, da Bog pozna vse, kar na nek način je. Nič pa ne nasprotuje temu, da bi to, česar v pravem pomenu ni, torej v tem preprostem pomenu ni, v določenem pomenu vendarle bilo. Ne, se pravi, to je ta razlika med simpliciter in secundum quid. Ne, se pravi, da to, česar v preprostem, bi raje rekel mogoče zdaj, pomenu ni, simpliciter, v določenem pomenu, skratka v določenem oziru, vendarle bilo. V pravem pomenu je to, kar je v deju, v pravem pomenu, skratka v tem preprostem pomenu je to, kar je v deju. Ne, je torej biti v deju. To, kar ni v deju, je v možnosti ali pa v možnosti ustvarjenega bitja. Ne, skratka, to je ta razlika med bitjo v deju in bitjo v možnosti, skratka. Ne, torej, v preprostem tem, bi rekel, enostavnejšem, bi lahko tudi rekli, pomenu besede, ne, je biti dej, ampak to ni edini pomen biti, ne, ker obstaja, kot rečeno, seveda tudi biti v možnosti. Torej, to, kar ni v deju, je v možnosti Božji ali pa v možnosti ustvarjenega bitja. Tako bi rekel, tudi v moči, ne, v moči, Božji moči, te možnost Božja je mišljena kot torej, Božja dejavna možnost, potencija aktiva, ali pa v možnosti ustvarjenega bitja. In sicer, pogledajmo si tu, in sicer v dejavni ali v trpni možnosti, seveda pri ustvarjenem bitju, ker v Bogu ni trpne možnosti, pa še v možnosti menjenja, domišljije ali kakršnega koli pomenjenja.
Karkoli lahko torej ustvarjeno bitje naredi, misli ali izreče, ali tudi karkoli lahko Bog sam naredi, vse to Bog pozna, čeprav to ni vedejo. Toliko je možno reči, da ima tudi vedenje o nebitih. Skratka, kar je kakorkoli v odgovor se sicer še nadaljuje, samo kratek komentar. Skratka, kar je kakorkoli v možnosti, ali v možnosti, ker bi lahko to Bog naredil. Torej Božji dejavni možnosti. Pa tega ni naredil. Nekaj ni Bog stvaril vse, kar bi on lahko stvaril. Ali ker je to v možnosti, da bi neko ustvarjeno bitje povzročilo svojo dejavno možnostjo, ali pa ker bi bilo to v trpni možnosti tega bitja. Dejavna možnost je seveda, to, kar je predmet dejavne možnosti, je recimo to, kar jaz lahko naredim, ne, v smislu, recimo, da napišem knjigo, ne vem, izdelam žebelj ali pa stol ali pa spočnem otroka, recimo, ali pa, ne vem, izkopljem luknjo v zemljo in tako naprej. Skratka, vse to je v dejavni možnosti ustvarjenega bitja, v trpni možnosti pa so razne stvari, ki v bistvu se mi lahko pripetijo, ne, ki nisem jaz njihov vzrok, jih je ne jaz povzročim, ampak recimo to, da naprimer, ne vem, dobim slabo oceno v žoli ali pa dobro oceno ali pa da me gravitacijska sila vleče k tlom ali pa ne vem, me nekdo okrega, ali kaj zdaj, skratka, karkoli se mi lahko pripeti meni, ne, ali pa neki drugi ustvarjeni stvari, recimo kamen, če jaz zalučam kamen, tam čez travnik, ne, je pač to v trpni možnosti tega kamna, ne, ker se ni to zgodilo, se pravi, to je razlika med dejavno in trpno možnostjo, ne, dejavna možnost je torej zmožnost delovanja, vplivanja na nekaj drugega, ko nekaj lahko vpliva na nekaj drugega. Trpna možnost pa je pravzaprav, ko nekaj drugega deluje na nekaj. Ne, skratka, ko nekaj drugega vpliva na to stvar, ki ima trpno možnost. Ampak tudi vse druge, bi rekli, te možnosti, ne, se pravi, ki so to, da se nekdo nekaj, nekomu nekaj zdi, nekomu nekaj domišlji, si nekdo nekaj predstavlja, ali kakorkoli drugače oblikuje nek pomen česarkoli, ne, lahko neke popolnoma izmišljene stvari, kot je, ne vem, samorog in tako naprej. Vse to Bog pozna, ker je na nek način bitje, ne, ni čisto popolno nebitje, popolna odsotnost kakršnekoli biti, ker vse to ima bit v možnosti. Vse to ima na nek način bit v možnosti. Tudi, če to ni, so neka stvarna bitja, vidimo, ne. No, v glavnem, pustimo zdaj to vprašanje o stvarnosti tega, ampak kar je kakorkoli že v možnosti, je na nek način bitje, ni bitje v preprostem pomenu, bitje v preprostem pomenu je bitje v deju, je pa na nek način biti v možnosti in skratka to, torej Bog, vse to lahko Bog ve. Ker Bog ve, kot rečeno, pozna vse, kar na nek način je. Berimo dalje odgovor, še en odstavek je tu. Vendar pred tem, kar ni v deju, je treba upoštevati določeno različnost. Nekaj od tega, čeprav trenutno ni v deju, pa vendarle bo ali je bilo. Torej od tega, ne, kar ni v deju, nekaj, vendarle bo ali pa je bilo. Čeprav zdaj trenutno ni v deju, pa vendarle bo nekoč v deju ali pa nekoč je bilo v deju. Vse to pravimo, da Bog pozna z vedenjem zrenja. Scientia visionis, mislim, da je izraz v latinščini, če se prav spominjam. Saj zato, ker je Božje umevanje, ki je njegova bit, merjeno z večnostjo, ki obstaja brez zaporedja in zajema ves čas, ima sedanje Božje zrenje za predmet ves čas in vse to, kar je bilo v kateremkoli času, kot da bi vse to bilo sedaj pred njim. Ok,
Skratka, vsi dogodki, ki so bili, bodo, so, vsi dogodki v vesolju, vsi, so pred Bogom tako, kot da bi se dogajali nam, recimo, zdaj. Se jih pozna dosti bolje od mi, ampak hoče reči, tako kot je pred mano, recimo, tale šalca, ne, je pred Bogom vsak dogodek, pa še pravim, dosti globlje to pozna, ne, ampak ta analogija, ne, je vsak dogodek, ki se je kadarkoli zgodil, se bo kadarkoli zgodil. Vse to Bog pozna zrensko, ali zorno, če hočemo, ne. Tako kot moj čut vida zre sedaj tole šalco. Ker je Bog večen, ne, ker je Bog hkrati v vsem času, v vsem prostoru, vse prisoten. To je en vidik. Berem dalje. Nekaj od tega pa je v moči Boga ali ustvarjenega bitja, ki pa ni, ne bo in nikoli ni bilo. Glede tega pravimo, da nima vedenja zrenja, pač pa le vedenje umevanja. Tako se izražamo, ker le to, kar ljudje zremo, ima bit, ki je ločena od tistega, ki zre. Torej, so pa stvari, skratka, ne, ki jih Bog nikoli ni naredil, ne bo naredil, in tudi sedaj ne obstajajo, ki jih preprosto nikoli ne bo. Ni bilo, ni, ne bo. Pa kljub temu jih Bog zanje ve. Zakaj? Ker so tako drugače možne. So tako drugače možne. Ali pa tudi, konec koncev, vedno tudi, če ne bi bile možne, bi Bog zanje na nek način vedel. Čeprav bi bile to potem neka zgolj pojmovna bitja. Ne? Ampak, skratka, ne glede na to razliko, ponavljam, med stvarnim in pojmovnim bitjem, ki mi zdaj nekako zaposluje moje misli, tudi sicer, ne, to je navezano na Gersona in tako naprej, na ta vprašanja, ki jih večkrat tukaj obravnavamo. Je karkoli že, kar pač nikoli ni bilo, nikoli ni in nikoli ne bo, tudi to je v Božjem vedenju, kolikor pa sodi med tiste stvari, ki smo jih omenili prej, ne, skratka, ker bi jih lahko Bog stvaril, ali ker so v možnosti ustvarjenega bitja, ali ker so, ne bo ta dejavna ali trpna, ali ker so v možnosti tega, da si nekdo to pač predstavlja, meni, oblikuje nek pomen. Torej vidimo, da so tu zajete in nekaj, bi rekli tako, stvarna bitja, čeprav zgolj možna, ampak vendarle stvarna, ker bi lahko obstajala, kot tudi neka bitja, ki so čisto umišljena, ne, kot to, kar je predmet mnenje, domišljije, kakršnekoli oblike pomenjenja, kot sem napisal zgoraj. Tako da, tudi to razliko med stvarnim in pojmovnim bitjem, mislim, da lahko tle na ta način umestimo. V tem smislu, ne? Ampak temu vedenju, ne pravimo vedenje zrenje, ampak vedenje umevanja, mislim, da je, se pravi, sciencia intellectus, ne vem, ne spomnim se čisto točno, kak je v latinščini ta razlika med vedenjem zrenja pa vedenjem umevanja, ampak pravim, vedenje zrenja je vezano na to, je pač imenovano v podobnosti s tem, kar mi, da mi pač, ko zremo nekaj ščuti, ne, zremo nekaj, kaj je dejansko pač pred nami, Bog pa ima dejansko pred sabo vse, zre na ta način vse, kar kadarkoli je bilo, je in bo v deju. Kar pa ni tako, pa je na nek način v možnosti, ne, v teh možnostih, ki smo jih imenovali prej, pa čeprav zgolj možnosti domišljije, recimo, ne, vse to pa Bog pozna na način umevanja.
Ne na način zrenja, ampak na način umivanja. Čeprav pri njem to dvoje v bistvu na nek način ni razlikovano, je razlikovano stvarno, ne? Je razlikovano pri nas, ker pač pri nas ena stvar je, da zremo nekaj ščuti, druga stvar je pa, da umivamo tak, tudi če nekaj ni pred nami dejansko. Ne? V tem smislu to razlikovanje, gre pa seveda za dva vidika, ki sta v Bogu. Ne? Čeprav ne gre seveda tu za neko stvarno razlikovanje, kot pa je pri nas stvarno. Ok, torej vidimo, da je, čeprav je člen kratek, je kar bogat vsebinsko, ne, pojdemo sedaj še hitro k odgovorom na ugovore, torej glede na prvi ugovor, ki je bilo rečeno, ne, da ima Bog, Božje vedenje, za predmet le to, kar je res in da je resnično in bitje sta istovetna stvarno, ne, torej Bog ne more imeti vedenja o nebiti, glede prvega ugovora, torej treba reči, da kar ni v deju, je resnično, ker oziroma kolikor je v možnosti. Res je namreč, da je v možnosti. Tako ga tudi Bog pozna, tako tudi Bog pozna nebitja. Glede drugega ugovora je treba reči, vem, da je dosti enih tipkarskih napak. Glede drugega ugovora je treba reči, da zato, ker je Bog bit sama, drugi ugovor se je glasil, torej rešitev prvega ugovora je na dlani, ne, pač kar ni v deju, še ne pomeni, da ni, ker je lahko tudi v možnosti. In je torej tudi resnično v možnosti in torej resnica se ne nanaša samo na bitje v deju, ampak tudi na bitje v možnosti. Kar je zelo zanimivo za našo temo, ne, za našo polemiko z blagopokojnim Gilsonom. Se pravi, drugi ugovor, ki se je glasil, da mora biti neka podobnost med tistim, ki ve in tistim, kar je predmet vedenja in da med Bogom in nebitjo ni nobene podobnosti, ker Bog je čista bit, ne, se pravi, absolutna bit, nič pa nič od tega. Glede tega drugega ugovora, to je treba reči, da zato, ker je Bog bit sama, ukolikor nekaj je, v toliko deleži na njego, glede drugega ugovora je treba reči, da zato, ker je Bog bit sama, ukolikor nekaj je, v toliko deleži na njegovi podobnosti. Kolikor je nekaj v toliko toplo, kolikor deleži na toploti. Tako je to, kar je v možnosti, čeprav ni v deju, predmet Božjega spoznanja. Skratka, je neka podobnost med bitjo v možnosti in bitjo v deju, tudi Bogom, kot dejem, čistim dejem, ker je pač oboje bitje. In tretji, zadnji ugovor, Božje vedenje je vzrok predmetov vedenja, vendar nebitje nima vzroka, ker ga pač ni in kako je zdaj s tem. Glede tretjega ugovora je treba reči, da je vedenje vzrok stvari v kolikor, mu je dodana volja pri Bogu, ne? O tem smo zadnjič govorili. Torej, ni nujno, da karkoli Bog spoznava tudi je bilo ali bo, pač pa le tisto, kar Bog hoče ali dopušča, da je. Zato pa ni v Božjem vedenju, da bi take stvari bile, pač pa, da bi lahko bile. To so nekaj narodno prevedo, ne? Zato pa nekako ne sodi k Božjemu vedenju, ne? Da bi take stvari bile, pač pa, da bi lahko bile. Torej, skratka, Božje vedenje je vzrok dejanskih biti, kolikor se mu pridruži volja. Je v bistvu souzrok, bi lahko rekli, souzrok, ne, biti, v smislu, da je souzrok dejanskih biti, kolikor se mu pridruži volja. To, da neko bitje ni dejansko, še ne pomeni, in v tem smislu, torej vidimo, da ne bitje so tu mišljena vse skozi kot neka možna bitja, tako drugače možna bitja, ne. Ni mišljeno tle, ni mišljeno tu čisti nič. Razen, kolikor je čisti nič predmet nekega pomenjenja. Ne? Torej, kot neko pojmovno bitje, ki ni bitje v pravem pomenu besede, ne? Mislim, ki je bitje zgolj v nekem, kaj ne bi rekli, ki je bitje pravzaprav zgolj nekem metaforičnem pomenu besede, recimo tako, no? Za razliko od možnosti, ne? Torej, skratka, kot rečeno, ne, bitje je
Bog je vzrok biti, v smislu dejanskih biti, kolikor se, pardon, vedenje Božje, ne, je so vzrok, skratka, dejanskih biti, kolikor se mu pridružuje volja. Ampak to ne pomeni, da ne more biti predmet vedenja Božjega tudi neko bitje, ki ni dejansko, ker s tem, da ni dejansko, in torej ga Bog ni povzročil, ne, še ne pomeni, da to bitje ni predmet Božjega vedenja. Ne, ker manjka ta element volje, skratka, upam, da je to dovolj jasno, ne. Kar je bilo tu povedano, se navezuje deloma na tisto, kar je bilo rečeno prej. Evo, to je ta člen. Naslednji člen, 10., bo, ali Bog pozna zlo. To se navezuje pravzaprav na člen, ki smo ga danes delali, ker zlo in nič sta v sorodu. Ne? Zlo in nič sta v sorodu, ker pravzaprav oboje je neko, ni nekaj, kar, kako ne bi rekli, stvarno obstaja. V smislu, da ni, da je tako nič, ali bolje neko umankanje recimo nečesa, ne. Mislim, nič je v sorodu zlom, ker je zlo neko umankanje, evo, ne. Se pravi, ko jaz, kot bomo videli, ne, če bi jaz to šalto razbil, ali pač kaj drugega poškodoval, evo, bi povzročil neko pomankanje popolnosti te šalce. Bi jo pač poškodoval. Evo, in taka stvar je zlo. Ne. Zlo ne obstaja kot neka stvar poleg drugih stvari, ampak je poškodovanje neke stvari. Oduzem popolnosti neke stvari. Umankanje, povzročitev umankanja popolnosti neke stvari. In v toliko torej sta ti dve vprašanji povezani, bomo videli seveda, kako sveti Tomaž to torej obravnava. Toliko torej za danes. Kot rečeno, lepo vabljeni na v Ambrus v soboto in upam, da se vidimo tam in da še kakšno rečemo, torej zlasti o blaženem Alojziju Grozdetu, katoliške akcije, ampak mogoče tudi o teološki sumi pa drugih vprašanjih, s katerimi se sicer ukvarjamo. Lepo zdravim z Bogom.